Ali veste, katere so vaše davčne obveznosti pri prodaji nepremičnine? Vse, kar morate vedeti, vam zaupamo v petkovih novicah. Za vas smo pripravili nekaj preprostih trikov, s katerimi bo vaš dom videti razkošno in hkrati ne stanejo veliko. Novice izhajajo vsak petek, prebirate pa jih lahko kar na vaši e-pošti. Ne zamudite novega izvoda, prijavite pa se lahko v linku spodaj.